slušalke mi že dal? Zdaj ti bom dal slušalke Okay. in zdaj sem jaz za tebe nekaj pripravil. Okay. To bi si želel, da poslušaš, potem bo se debata razvila, pa najnim poslušalcem boš po moje dal za podlago, ne? Okay. Kako je to poslušaj. Okay. Točno. Sem pozabil, da smo mi to delali. Res? Smo mi pa tudi špila dejansko tako malo. Ja. Ful. Res? Koliko smo ga špila? No, daj mi prvi verok, kako je naslov temu komadu? No, kako je že moj komad drugače v originalu. Se zaradi tega. Zdaj, on the spot si me dobil, ker drugače vem, ne, samo Sanje. Ja, Sanje. bravo. Naslov komada je Sanje. Tako. Okay. Poslušal si pa? Poslušal sem pa tvoj Guitar Pro posnetek, ki si naredil za naš band takraten. Pač ta Guitar Pro posnetek, no, pač MIDI file narediš z vsemi kitarami pa tako. Imam še ene par komadov, jaz sem hotel se okoli tega, ne, pogovarjati. Pač naslov je Sanje, ne? Ja, Sanje. In mogoče sam še za informacijo, ne vem, če se spomniš, mi smo ga v 2 izvedbah celo špijali, ne? Ne, to se pa ne spomnim. No, naslov je Sanje, mene pa Rok zanima, ker sem že pozabil, ne, za katero punco si ti to napisal. Ja, on pozabil, ja. Ne, Dobro si me bejto ti to zdaj. Ker ti dobro veš, da to ni bilo za eno punco napisano. Komad, ali se spomniš tega? Ne. Ne spomniš se tega? Ja, okej, super. Ne spomnim se. Okej. Ker ni bilo, mislim, ni bilo za punco, za fanta. Ne, lej, ta komad je bil, mogoče bom celo dal, ne, to ne bom dal, imam tudi eno svojo verzijo, ki igram na kitaro, akustiko, to ne bom dal. To ne bom dal. V glavnem, naredil sem en komad na akustično kitaro. V bistvu najbolj mi je bilo kul to, ker sem neko dobro kombinacijo sem najdel na kitari in mi je bil ful všeč ta intro. In sem pa hotel komad narediti za ta intro, ne. In jaz sem bil takrat tako vsak mesec drugo punco zaljubljen, ne. In jaz sem ga napisal najprej eno verzijo, samo besedila, sem napisal napisal sem ga za eno punco, ki mi je bila malo všeč, napisal neko besedilo, ne. In potem čez čas, recimo da pol leta kasneje, mi je bila ena druga, ne bom imen omenil, ampak je bila ena druga mi všeč. Pač bom v šovnovce napisal. Bom dal slike, Facebook profile. V glavnem, za eno drugo punco sem pol naredil to kombinacijo te melodije, ki sem jo že imel, pa tistega besedila, ki je bil za eno drugo punco napisal. Besedilo je bil že za drugo. Ja, je bil za prejšnjo. Za prvo, za drugo je bilo pa komad. Punco, pač eno, ki mi je bila všeč, ne. Potem sem pa priredil malo, da je malo bolj pasel, pa malo drug naslov sem dal, pa sem dal za to žensko, ki mi je bila Čekaj, všeč. besedilo si tudi spremenil. Čist malo, lej, tako kot da bi rekel, da sem in v je dal, ali pa, razumeš, pa čist malo. No, pol kasneje sem celo ta komad, kako leto zatem, pol je bila še ta tretja bejba, ki mi je bila všeč. In sem pol ta komad, to verzijo, ki ste jo vi slišali, je bila šele tretja verzija, se pravi za tretjo žensko napisan komad. In pol, to sem vam, mislim, da bolj enkrat na začetku, ko smo začeli z bandom špilati, pokazal ta komad, tebi se je dopadel, vsem punkerjem pa metalcem se ni dopadel, ne. Pol enkrat vmes sem pa jaz opazil ta vzorec, ki ga prej nisem opazil, ne. Pač, da sem napisal isti komad za 3 različne ženske in da je ful, kot prvo, ful je tak osladno romantičen, ful je tak naiven in tako naprej. In sem zaradi tega pol naredil 4. verzijo komada, ki se pol po enem delu
pride do enega šusa, in pol se pa začne kao kontra, pa v bistvu jaz komentiram na ta komad, kako je ta komad beden, pa kako so to vse samo ene sanje in da v bistvu človek mora biti realen v življenju, ne pa skakati od ene veje na drugo. Tako nekako, no. Tako da ta komad dobil pa en tak deeper meaning, veš, ne. Aha. Se pravi, tvoja verzija je bila 5. verzija tega komada, ne? Ja, pač jaz sem bolj aranžma. Mislim, za osnovo sem vzel pač tiste akorde. Tako. Ampak pol zdaj, ko sem jaz po dolgem sajtu poslušal, še mene sploh zelo dobro. Celega ne najdem, ker sem vem, da sem ene začetne sample delal, pa tako sem probabil, imam še 2 verzije. Pa ta ringtone, no, v bistvu ta del, ko si pa poslušal, mi je pa meni bil tako všeč, da sem ga imel za ringtone na telefonu. Točno, se ve, da ti si imel, to je bilo tisto obdobje, ko so ringtoni postali tako popularni pa to. Tako, Še, tukaj pridemo do tega, ne, da se začnemo zavedati, da smo mi že malo stara, ne. Ker recimo današnji mulci, ne, pač to jim je nekaj čisto običajnega, da pač zamenjaš komad na telefonu, ne, za nekaj druga. Takrat je bilo pa to prav feature. Novi telefoni so prišli ven in kar naenkrat si lahko musko zamenjal, ne. Prej sem imel tistih 12 komadov, ki je bilo gor in to je bilo to. Jaz sem to, da si musko zamenjal, to je bilo še kasneje. Predtem je bilo pa, ko veš, ko smo še mogli ko si pisal, ne, si komade z unimi, prav neka lestvica je bila. Točno, ja. V bistvu si lahko pač celo lestvico komponiral. Komponiral si cel komad. Ampak zdaj smo se oddaljila, ne, jaz bi, kaj sem hotel reči, da ti šarmer, ti, ne. Mene zanima, ne, to besedilo, oziroma pač zdaj si malo opisal, a bomo lahko to pač ostali prebrali? Ali bi mogoče tudi kako kitico zdeklamiral zdajle? Čakaj, se moram imeti tle nekje. Kako boš ti to zdaj zrezal vse skupaj? Po moje bom vse to ven dal. Po moje bomo prišli do trenutka, ko bojo poslušalci, ki naenkrat, mogoče bo trenutek tišine in pa bom jaz povedal prav, kar sem povedal to besedilo, nisem ga pa dal v show notes. Aha, kaj, koga ne smemo dati? Ne vem, če se upam tako osramotiti, no. Ti si rešil test za slepe? Ja sem. In kak je tvoj skor? 8 od 8. No vidiš. Jaz pa 2 od 8, ne? Pa ti ni težko se... Ja, vem, to ni sramota. To ni tako, da ti jaz povem, da sem gluh na levo uho, ne? Kaj je to zdaj? Me sram to povedati v podcastu? Ni čisto isto, ne? To je pa dejansko bi dajal v eter za vse večne čase, ali pa vsaj dokler bo ta spletna stran ostala, besedilo enega zmedenega najstnika, ki je mislil, da ve, kaj je ljubezen. Okay, ne. V glavnem zelo naiven, zelo čuteč komad. Čuteč. Ja, čuteč. Ja, zdaj gremo pa iz mojih najstniških sanjarij na Tinetove sedanje nočne more. Povej mi, Tine, kaj te trenutno muči, zaradi česa ne spiš po noči? Trenutno, vedno tako vprašaš. Ni trenutno. To so stalne zadeve, ki te spremljajo skozi življenje. Tako, za začetek ne bi rad s tabo na zdravo. Zdravje. Na zdravje, ne, tudi tebi. Zdravje. Naj povem, dragi poslušalci, da vino pijeva iz kozarcev za vino. Kozarec za vino je pa pač s pecljem. In zelo sem vesel, da sva ga oba dva, vsak svoj kozarec namreč držala za pecelj, ne. Kajti tako naj bi se po mojem mnenju držal kozarec za vino. Ja. To je, ne, ta. To je tvoja frustracija. Mislim, frustracija oziroma ribja kost. Ribja kost, ne, dajmo, ne. Bodimo egzaktni. Ja, ribja kost je to, ne. Bodimo absolutni v svojih definicijah. Ja, vino in kozarec, ne, kako piti vino, ne. Prvo, dejansko, če rečem, kaj ribja kost, kar me moti pri drugih, je to, da ne znajo držati kozarca za vino. To je ena stvar. Druga stvar je pa ta, da pač sam pa ne želim piti vina, ne, če mi pač nekdo natoči vino v tak navaden kozarc za vodo, ne. Tak bi skoraj lahko rekel, da ima drug okus, ne. Ja, predvčerajšnjem sem bil v kinu Šiška zvečer na pijači. Sedeli smo zunaj na terasi, jaz in še 2 kolega.
In v Kino Šiška zunaj na terasi ne strežejo steklovine. Ne? Aha. Tako da sem naročil sem si Cabernet Sauvignon, ne maraš Cabernet Sauvignon? Ful mi je dober. Ja, meni je tudi zelo dober. Sem zato, ker čutim, kaj sledi. No. In ta Cabernet Sauvignon sem dobil v 2 deci plastičnem kozarčku. V glavnem, zanima me, Tine, kako bi ti reagiral na to, da si dobil ta kozarček, plastičen, prozoren kozarček za 2 deci, noter pa Cabernet Sauvignon. Bi to v tebi sprožilo nek vulkan, ki bi končno zbruhnil ven, ali bi spet bil rdečko kuhan rak navznoter, navzven pa hladen kot špricer? Ja. Daj mi prvo povej, kaj ti si že naprej vedel, da ne strežeš steklovine? Ne, nisem vedel. Ti si naročil, pač se pravi, natakar je prišel do vas. In je spraševal, kaj boste pili, 2 sta naročila razna piva, en je belgijsko pivo, drug je neko slovensko iz te mikrobruverija. Jaz sem pa naročil Cabernet Sauvignon. Pa te je opozoril, da ne streže potem, ko si naročil? Ne, seveda ne. No, napaka. Aha, napaka. Tukaj, ker če bi, da bi ti vse lepo naročil, pa recimo, da bi jaz, naročil in bi me na koncu opozoril, gospod, pač moram vas opozoriti, da zunaj ne strežemo steklovine, tako da vam ne bom v kozarcu prinesel. Pa bi jaz rekel, ne, hvala, daj še meni pir. Samo zato. Ja, zaradi tega bi to rekel. Tako, ko se pa tebi zgodilo. Ja. A niti kolega sta vedela, da strežejo steklovino? Ne, sploh ni bil to issue. In tudi jaz nisem iz tega naredil issue, ker mene te stvari ne motijo. Tako da jaz sem to bolj zdaj rekel, kaj bi se zgodil, če bi ti ne tle sedel, ker ti si mi za to ribjo kost že povedal. In sem zanč, ko sem bil na pijači, sem poštudiral, ti ne bi najbrž zdaj že prevrnil to mizo, razbil tiste šipe tam in se drl, to ni res, kam smo prišli s temi navadami. Ali nekaj takega. Ne bi bilo tako? V moji glavi 100%. 100%. Koliko pa je bil? Ne vem, koliko je bilo vino, ampak za 2 piva pa 2 deci vina smo dali 10 evrov približno. Ja, pa je bil tvoj vin zihar 4 evre, bi rekel. Misliš? 3 do 4 evre je bil vin, ker pivo kraft, oziroma to so bila 3 deci piva, Ne, mislim, da so bila velika piva. Verjetno per je bil tam okoli 3 evra, Ja. Pa tudi, če je bil 3,5 je bil že full drag. Se pravi 7 evrov, pa če zdaj 10 je 3 evra najmanj. 9,60 je bilo, se zdaj spomnim točno. Dobar. Vino je sigurno bilo med 3 pa 4 evra, ta 2 deci. Najbrž. Se pravi, pač tako, ni najbolj pocen, Ko bi mi natakar prinesel kozarec, oziroma pač vino natočeno v plastičen kozarec, bi postal rdeč, bi ga pogledal, bi se probal zdržati, bi takole zaprl oči, ker vem, da pač se treba obnašati. Ti nima trenutno zaprte oči. In bi rekel, zdaj pa spet, pa sta pa 2 opcije. Ali sem dobre volje tisti dan, ali sem slabe volje tisti dan. Seveda. Če bi bil dobre volje, bi potlačil sebe, veš, ko narediš. Ja, ko pogotneš, ko v risanki. Ti si ko iz risanke. Bi to in bi rekel hvala in mu verjetno, če bi jaz plačal račun, na koncu ne bi dal tringelta, ni šanse. Če bi bil pa slabe volje, bi bilo pa vse isto, ampak bi potem nekako probal v nekem normalnem tonu reči, oprostite, ampak jaz nisem želel v tem vina spiti. Prosim, če lahko zamenjate. Jaz nisem hotel v tem vina spiti. Jaz nisem namreč prašič, ki pije vino iz plastičnega kozarca. Ja, no. Ja, zanimivo, moram reči, da za razliko od prejšnjih ribjih kosti, ki sem to vsaj malo razumel, tega ne razumem. Recimo, tega nisem nikoli razumel pri ljudeh. Razumem, da je ritual pomemben. Razumem, da ritual doda. To se štekam in tudi meni doda. Recimo, piti vino iz takega kozarca, pa piti iz plastičnega kozarčka je pač absolutna razlika. Ja. Ampak ne bi mi pa to odzel okusa vina, tako kot si ti rekel. Ti si rekel, da prav ne bi mogel uživati v vinu iz plastike. Ja, ni isto,
zakaj ni isto? Zato, ker prvo kot prvo, ne vem, imaš kak plastičen kozarc. Nikakvo zgleda, ne? Ja. Nikakvo. Kaj ga prinesem? Ne. Edin, če bi v bistvu zdaj, da bi fotko pol ta kozarc. Oba, ne? Ja, točno to bi, ne? Točno to bi naredil. A gremo narediti eksperiment? Gremo pol za tem spiče vsak en kozarček, plastičen kozarček vina? Za namene eksperimenta, ne? Pa za zabavo, ja, ne. Ampak drugače pa ne? Ne, drugače pa jaz sem to steklenico prinesel, zato da bova uživala v njej. Ne, da bomo eksperimentirala, ne? Dragi poslušalci, mislim, da moram tudi povedati, katero vino pijeva. Pijeva pa Mario Rosé, bolj za pičke, ne? Od Keltisa, ne? To je butična vinska klet z Bizeljskega. Steklenico pa sem dobil v dar od najinega skupnega prijatelja Petra Godlerja, a.k.a. Skita. Moram pa reči, da je dobro vino. Sem zadovoljen. Se pravi, kje smo v bistvu sploh ostala? Zakaj ne razumeš? Ja, ne razumem. Jaz pa ne razumem, zakaj ti ne razumeš, ne? Prvo kot prvo, ne? Ja. Nikakvo zgleda, ne? Absolutno, se strinjam. To je, se pravi, govorimo tukaj o uporabniški izkušnji, ne? Ja. Če primerjamo plastičen kozarec, pa kozarec za vino s pecljem, nikakvo zgleda. To je prva, ne? Druga, ne? Ko jaz primem ta kozarec, ne? Neke druge občutke dobim, ne? Lahko, ne? Se pravi, prijel sem kozarec za vino. Ja. In ko lahko pogledam pač vino, Ja. kakšne barve je, Ja. Lahko ga malo zavrtim in povonjam, ne? In potem malo večkrat, ne, sploh kako vino, recimo Cabernet Sauvignon, ki si ga omenjal, ne, zelo dobro diši in von se lahko razvije šele v bistvu v takem kozarcu, ne. Zato, kot vidiš, ne, je ta kozarc, kak je oblikovan, ne, je malo širši spodaj. Taka čašica je. Čašica, ne, in se potem zoža, ne, in na ta način tudi ohrani malo pač tega vonja noter, ne. Recimo, ne vem, če bi se strinjal s tem. Mislim, ne, da se ne strinjam, ampak dvomim, da si mi ti to zdaj znanstveno povedal. To je bolj v tvoji glavi kot v... Ne, to pa ti res, moram pač tukaj povedati, da nisem ne sommelier, ne nek veliki poznavalec vina sploh, ne, pač to moram povedati. Sem pa ljubitelj vina, no, oziroma vedno več se želim v njem poučiti, ampak sem pa še daleč od tega, no. Zato tudi ponavadi dobenem ne težim, ne, koliko si rekel, ne, če bi eksplodiral, pa to ne eksplodiram, ne. Glih to vino, ko pijeva, je v bistvu peninca, ne. Tako da ta nima tukaj, ne, vonja. Ja. No, in to je prva ta razlika, ne, oziroma, se pravi, ta uporabniška izkušnja, ko vidim, ne, me pač zmoti me, ker imam to odzadaj zapečeno, ne, na hard disku, v glavi. Prvo me to zmoti, ne, mi to pokvari uno uporabniško izkušnjo, to je prvo. Pol drugo mi pokvari tudi občutek, ne, ko primeš kozarc ali pa plastičen kozarc. Samo. Ti ne zdaj namenoma prijel steklen kozarc lepo zapecen, tako kot normalen človek, ko je pa šel z roko do plastičnega kozarca, ga je pa pomendral. Ker tako delamo ponovno s plastičnimi kozarci, mendramo jih v roki. Ja, Tine, bravo. Res je, taka je izkušnja, ja. Primeš plastičen kozarc v roko in se kar staliti v roki. Ne, ko ga pač, jaz sem ga, tako kot si zdaj to, dobro si opazil, ampak po moje iz tega gneva sem ga Iz gneva? Pač, že ko primeš še drug občutek, ne. Tudi ne rečem, ne, ti bi kamot naredil z mano eksperiment, pa bi mi isto vino, dva različna kozarca nalil, pa bi mogoče, ne bi vedel, ne, oziroma nima veze. Ja, okusil bi plastiko, ampak če bi lahko slamca, recimo, če bi pil iz steklenega, pa iz plastičnega, najbrž ne bi ločil, ne. Ne vem, v glavnem, ni to fora, ne, ampak ta cela uporabniška izkušnja še enkrat, ne, in tako ceneno mi zgleda, ne. Se je ceneno. Ceneno mi zgleda, ne, sploh če pridem nekam uživat, ne, nočem, da je ceneno, ne, oziroma odvisno je, ne, kam greš, ne, če greš na piknik, ajde, dobiš v takem, ne, če si na pikniku pa pijem špricerje slučajno, ajde, ne, ker za špricerje ponovadi, ne, si moramo priznati, da ni neko vrhunsko vino, ne, in ti pa, ajde rečeš, ne, pijem špricer, ne. Če pa tako, da kdo ponudi kako tako vino, ne, celo buteljčno, ne, takrat pa prinese take kozarce, ne, grize me, ne. Sploh pa, ker si ti tudi dizajner, ne,
Pač na uporabniška izkušnja. Se ti pravim, jaz se samo zataknem ob to, ne, da rečeš, da ne bi pil v takem kozarčku. Ne. Razumem, da je pač izkušnja slabša, ampak ne degradira to tistega, kar je noter v kozarcu. Razumeš, to jaz pravim. Pač vsebnost je ista, vsebnost je popolnoma ista. Ne, ker recimo zdaj sem mama, dragi poslušalci, imamo tudi v plastičnih kozarčkih. Jaz čisto isto uživam. In zdaj bom jaz probal. Ajde, gremo. Okus je zelo podoben. Lahko bi rekel isti. Ne? Ampak iz plastičnega kozarca nimam volje piti. Tako moram reči. A nimaš volje piti? Ko ti si rekel, da ne morem, nočem. Ne, nočem iz plastičnih kozarcev piti vina. Vidiš, to je čist neki druga Tine, ker to pa pomeni, da imaš princip. Princip jaz lahko spoštujem. Aha. Ne? Prej si pa govoril, kot da gre za neke skoraj že fiziološke nezmožnosti pitja. Ja, tega pa nisem dokončal. Ne? Zdaj z plastičnega kozarca sem se zdaj sprelil nazaj v navaden kozarc za vino. Pač, tukaj pa tega ne moreš. Ne zadrži se noter. Ne? To bom pa zdaj jaz probal. Ja, šprav. Res je tle je... Še malo zavrt. Aha, še to. Pa še tega zavrtim. Ja, res le ni vonja. Ja, priznam. In, to zdaj spremeni situacija, ne? Ker vonj je del okusa. Točno to sem hotel reči. Vonj je del okusa. Zdaj pa razumem, kaj hočeš povedati. Samo, recimo, jaz ne doživljam takih reakcij kot ti, ne? Recimo v Kino Šiški, ko so mi postregli plastičen kozarček, meni se je to zdelo čisto okej. Pogledal sem okoli, vsi imajo plastične kozarčke, torej se tle pije v plastičnih kozarčkih, razumeš? Ja, razumem, sam isto, ne, pač za pivo bi manj. Ja, sem to sam zato, ker ni ti pivo top, ampak ti je vino. Ali ti je pivo bolj top? Pa odvisno od razpoloženja. Ja, ne, mislim, to ti si ko vreme, ne, veš, koliko sonce ne, pač se ti tudi včasih ti paše neki pojest, ali pa ne, drugič ti neki drugega. Ja, ne, ampak sem mislil, torej pol tudi bi se imel za vikend poznavalca piv? Ne. No, to hočem reči. Pa se tudi za vikend poznavalca vin, ne, pač rad imam dobro vino. No, no ampak a na enak način uživaš v dobrem vinu, kot v dobrem pivu? Ja, bi rekel, da ja. Ker jaz sem včasih zelo rad pil pivo, zdaj pa zadnje čase se kar dost obračam k vinu. No? Vmes veš dobro, da sem imel leto pa pol, 2 leta popolno abstinenco od alkohola. Ja, to pa sam čakaj zaradi tega, ker si šel samostan, ne? Ne, ampak je pa to debata za kak drug podcast. Ja. Pač bi bilo smiselno kakem avtomatiku malo razdelati to, no? Malo povedati kaj o teh mojih poteh z alkoholom, cigareti. Ja, stran poteh, ja. No, v glavnem, vino pa pijem zdaj več zaradi tega, ker sem na eni dieti in piva ne smem piti. Aha. Ja. Ampak ga ne pogrešam. Tako pa dost več vina pijem, no. Recimo prej nisem nikoli tu piva pil, kot zdaj vina pijem. Velikrat si tako zvečer en kozarček natočim, ga čistko iz okusa, ne. Razumeš? Kam si ga pa natočiš? Ja, imamo z Jasmino gor take peclaste. In tam noter si natočim. Zakaj si ga pa tam not natočiš? Ker je kul. Ja, ne? Ja, je kul. Se ne zanikam, da je kul, ne? Se tako, ko si rekel, da pač razumem uporabniške izkušnja, pa dizajn in vse to, ne? Cel ta aspekt, ta ritual mi je všeč, ne? Tako, lahko tudi jaz tako pa narečem, ne? Vino ne pijem samo zaradi vina, ampak zaradi celotne uporabniške izkušnje. Zaradi tega. Za to epizodo podcasta smo se odločili, da bomo nekaj pripravili za vas, poslušalce. In sicer, ker je Tine toliko obseden s temi kozarci za vino in to, kakšna je pravilna drža kozarca, iz kakšnega kozarca se dejansko lahko sme piti vino, smo se odločili, da bomo pač poiskala proizvajalca in dala delati svoje lastne kozarce z Synapsa logotipom gor. Gre za lepe kozarce, primerne za vse te razne gala priložnosti, ali pa samo če v kakšni dobri družbi hočete spiti en kozarček rozeja ali cabernet sauvignona. Gre za neke vrste support za najin podcast.
lahko ga boste naročili na spletni strani, spodaj v show notesih bo bila povezava do podstrani. Bodite potrpežljivi, no, ker prvo naročilo bo definitivno malo dlje časa trajalo, ker je treba še logotip natisniti gor na kozarce in tako naprej. Lahko bi vam dala link do PayPal računa, kjer bi lahko podprli najin podcast, ampak sem se odločila, da bomo raje dala nekaj nazaj, nekaj v zameno. In se nama je zdel pač posrečena fora. Se spomniš, ko sem ti razlagal o tistih counterjih, da si štev, ne? Se povečujejo te števci? To sem nehal pol delati. Nehal sem delati to kak mesec nazaj, zato ker tiste stvari, katere sem hotel spraviti v rutino, določene sem spravil v rutino, sem prišel pač s counterjem do 50, 60 ali več, ne? Se pravi, sem se navadil na to pravilo. Eni so bili pa taki noter, ki jih pa nikako nisem mogel zaštartati, ne? In sem jih vedno, veš, ko sem rekel, da če en dan ne naredim tistega opravila, ki bi ga mogel vsak dan, moram 2 zbrisati, ne, na counterju. In si bil v minusu? Vedno na enki. V minus nisi šel? Ne, v minus nisem šel. Nekaj to te pol demotivira. Ne? Ampak na nuli sem stalno bil, ne? In sem prišel do 1, 2, 3, sploh pri pisanju sem imel to strašen problem. Redno se vsak dan spraviti pisati, ker imaš toliko drugih stvari, ki jih moraš početi, ne? Tudi drugih stvari, ki ti, ne vem, tudi recimo za preživetje moraš kakšne stvari narediti, ne? Imaš neke naloge, ki jih moraš prevzeti, pisanje pa je ena taka stvar, ki itak rabim šele čez 4 mesece ta tekst imeti, ne? Danes ne bom naredil, bom jutri, ne? In to se je pol kar stalno ponavljati. Counter se je izkazal za efektiven do neke mere, pri določenih stvareh pa pač nisem uspel zrutinizirati tistega, kar sem želel, ker je bil bolj sistemičen problem, ne? Recimo pri pisanju sem zdaj na dobri poti, da pridem v nek normalen ritem, ampak sem se mogel tega drugače lotiti. Mogoče bi to v kakšni drugi epizodi bolj detaljno razdelil. Pa recimo poleg pisanja, ko si rekel, enih pa nisi nikakor mogel začeti. Telovadba, redna telovadba. Stalno sem padal ven iz ritma. Nekaj cajta sem bil noč, se spomniš, ko smo imeli tisto, ne? Takrat si bil ful v ritmu, ne? Ja, ful sem bil v ritmu in potisnem še dolg in tudi sem prišel z telovadbo že tam do 50, ne, v counterju. Potem sem pa v enem trenutku, ne vem, nekaj me je demotiviral in sem padel ven za par dni in pol nikoli nisem čist nazaj odpadel. Podobno je z Duolingom. Na Duolingu se učim italijanščino in odkar sem prišel nazaj z dopusta, ne morem priti nazaj noter v ritem. Ne delam ga več vsak dan. Nimam jutranje rutine, da grem na Duolingo in naredim 30 XP-jev. Še en tak counter, ki se ni obnesel, je bil, mislim, vse Duolingo se je recimo obnesel in telovadba, ne, do neke mere, ampak pol me je ven vrglo in nisem šel nazaj not, ne. Nisem imel več tega interesa iti nazaj noter. Ni bilo tukaj problem v counterju kot v tem, da nisem jaz nadaljeval, ne. Pa kaj pa imajo skupnega ta opravila, ki nisi mogel nazaj not prideti, oziroma v čem se razlikuje s tistimi, kjer pa lahko to normalno delaš? Preveč sem jih imel. Preveč opravil? Imel sem 9 različnih stvari, ki sem hotel v rutine spraviti in možgani lahko tako sam 7 stvari procesirajo naenkrat normalno, ne. Ne glede na to, da sem dal to v Todoist, sem pol kar en tak občutek preobremenjenosti dobil od vseh teh stvari, ki sem jih mogel hkrati imeti v glavi, kao, ne. Čeprav sem predal Todoistu, sem še vedno čutil nek pritisk. Tako da po moje zaradi tega. Pa bi lahko rekel, da so opravila, ki pač nisi prišel nazaj v ritem z njimi, da so pač bila proti ostalim na nižji prioriteti, ne? Ja, no, čeprav pisanje je zelo visoko gor, ne, recimo. Pisanje je na vrhu, ne. Preenostavno sem ga gledal, kot da je to neko opravilo, ki ga moraš vsak dan napraviti in je to. Ni, ne. Zdaj sem si šele razdelil ena pravila zase glede pisanja, glih včeraj sem začel delati na tem in bom videl čez kak mesec, 2, če bo to prineslo kakšne rezultate, glede neke rednosti. A je tebi recimo pri svojem delu, ne, pri teh taskih, ko jih delaš, pomembno tudi čas, koliko časa jih upravljaš, ali ne? Ja. Si ta čas kam beležiš? Ja, to je pa nadgradnja Todoista. Uporabljam Pomodoro tehniko za delo. Poznaš to tehniko? To je tistih 25 minut, Tako, ja. Pa nekaj se ostanemo. Delaš 25 minut in si vzameš 5 minut pauze, spet delaš 25 minut, 5 minut pauze in po 4 25-minutnih sklopih imaš eno pauzo, ki traja pol ure.
In potem spet začneš od začetka. 15 minut, 5, 15, 5, 15, 5, 15, pol ure. Ne? In to stalno ponavljaš, dokler pač nimaš dosti za ti zdaj. In je efektivno? Meni je. Ne pravim, da bo vsem efektivno. Koliko časa pa ti je že efektivno? On and off uporabljam to že 4 mesece. Lahko ti pa povem, da sinapse zadnje, ki sem jo prej pohvalil, da sem jo tako hitro zeditiral, brez te optimizacije, ki sem jo zdaj upeljal, s Todoistom pa to novo aplikacijo, ki še nisem omenil, brez tega ne bi mogel tako hitro sinapse zeditirati. Ker sem bil ultra skoncentriran. To je prednost Pomodoro tehnike. Samo moraš jo res upoštevati v piko. 25 minut samo to delaš in potem veš, da imaš 5 minut prej. Teh 5 minut lahko preživiš kak češ. Včasih to naredim tako, da grem malo ven na luft, včasih pa Minecraft odprem, pa ga 5 minut igram. Aha, pa točno 5 minut? Ja, se štopaš? Ja. To imam tak program, ampak ki mi... si do sekunde natančen, ali koliko imaš te tolerance? Ja, recimo tudi 10-20 sekund imam tolerance. Recimo, ne vem, če sem v Minecraftu, če me glih neki preganja, tukaj da zbežim, si dovolim. Isto, če sem glih sredi enega opravila v tistih 25 minutah, si dovolim, da malenkost več naredim. Ne? Ampak probam ostati sredi enega opravila, ne da končam opravilo, ker to lahko traja po 5 minut, ne, da ti končaš nekaj. Ne. Tebi se zdi, bo samo še 3 sekunde, pa se pa kar zavleče, pa je 3 minute mim, ne, pa si že v bistvu 3 minute v svoji pauzi. Ne. Fajn je tudi, če si sredi stavka, vstav se sredi stavka. Če si sredi ene črte, ki jo rišeš, se ustaviš tam. Ker pol, ko priješ nazaj, pa na parih teh ponovitvah, ti možgani kar tako znajo pa switchati. Greš nazaj noter in si spet v isti misli. A poznaš Scrum? Slišal sem že za to, ja. Ker pač v firmi sem se zadnje 2-3 leta zelo spraševal, kakšen je pravilen način dela, oziroma kaj delamo narobe, da ni to tako, oziroma kaj bi lahko naredili boljš. Ne? In sem itak tudi na to temo začel ful raziskovati, slišal sem tudi za Pomodoro tehniko, kateri so programi in nekako sem sploh, ko smo bolj v tem software developmentu, sem naletel na Scrum. Ne? Ja. Slišal sem za Scrum, za agilno vodenje projektov in tako naprej. Ne? In sem si prebral knjigo Scrum, meni ena najljubših knjig. In zakaj v bistvu sem ti to pač zdaj sploh omenil? Zato, ker tvoj sistem se mi zdi ful zapleten meni, kot zunanjemu opazovalcu. Ta Scrum je pa ful enostaven. Mogo bi testirati, ne? Itak rad testiraš, ne? Tako da bi mogel testirati. V bistvu ne testiram rad. Kako ne? Ne da se mi, veš. Sploh stvari, ki sem že na neki točki, pa iti od začetka nekaj druga. To ful ne maram, v bistvu. Se prisilim, ne? Ker pač vem, da pač znanstvena metoda je znanstvena metoda, ne moreš nekaj kar na pamet govoriti. Ampak ja, ne vem, če bi se mi dali zdaj recimo sporedno s tem, pa reči, ok, en projekt bom pa v Scrumu furil, pa da vidim, kak bo tam. Ne, se bi lahko nadgradil, ne? Oziroma dopolnil. Kako si rekel, da je naslov knjige, prav Scrum? Scrum. Ja, ker definitivno je potrebno izpopolnjevanje. Bom si prebral knjigo, pa lahko kaj več o tem Scrumu. No, bolj to. Po drugi oddaji sva dobila prvi fan mail, ne? Ja, res je. Si ga v bistvu ti si ga odkril? Odkril, ja. Po enem mesecu, ne? Po skoraj enem mesecu, ja. Ker zelo neredno sva do takrat odpirala maile. Zdaj pa jaz vsak dan. Jaz tudi. In čakam, da bo odgovorila. Ja, jaz tudi. Zakaj še nisi odgovorila, Lucija? Jaz si očem vsak dan, ko ne dobim tvojega. Jaz grem večkrat na dan pogledati, če Lucija odgovorila. V glavnem, ja, dobila sva prvi fan mail in sva bila v bistvu ful navdušena. Ne? Zelo. To ni sarkazem, res. Zelo, jaz sem bil zelo navdušen. Ful ene spodbude, dobrih besed, pa dobrih idej. In Lucija je dejansko predlagala, da bi lahko najine pogovore začinila še s kakšnim intervjujem, s tretjo osebo. In to se nama je zdela tako dobra ideja, da so se za danes odločila, da v bistvu v goste povabiva Jerneja Merta iz podjetja VR, ki je dejansko podprlo prvo epizodo, tako da so dejansko eni osebi podarili VR box, očala za spremljanje navidezne resničnosti. Vsi ostali ste pa lahko uporabili kodo za 20% popust, pa mislim, da je ta koda še na voljo, če greste na vrbox.com. In Tine je bil pol tist, ki je pač imel intervju
s tem gostom. Ne? Izvedel sem zdaj pilotni intervju Tako, v zelo slabih razmerah in to moram poudariti, zelo slabe razmere so bile, ker Rok se hvali, da bo naslednji intervju naredil ful bolj kvaliteten. Tako da sem se zelo dobro pripravil, ampak grmel je tisti dan. Z Jernejem sva se pogovarjala prek Skypa, on je bil v Seattlu, jaz tukaj v Šapolah. Ja, bila je zelo slaba kvaliteta. Halo? Ja, malce prekinja, veš. A prekinja me? Ja, prekinjate. Aha, okej. Ja. Pravim, da bom šel. Ja, jaz tebe dobro slišim. Ja. Osrednja tematika je bila pa dejansko navidezna resničnost. Dejansko sva od prve oddaje do zdaj, do četrte, spremenila malo strukturo oziroma modrosti sva spremenila v sredico, se pravi neko osrednjo tematiko in glede na to, da nas je Jernej svojo ekipo podprl pač v prvi oddaji, sva se odločila, da midva nazaj njega podpreva in oba naj tudi zanima navidezna resničnost in sva se odločila, da bo pač to tema, sredica tega četrte epizode. Ne? Če je bila sredica tretje audiobooki, čeprav vsi vemo, da je bila sredica barve, ne? Bo sredica četrte virtualna resničnost začinjena z vinom. Ja. In si imel intervju z Jernejem Mirtom? Ja, Jernej Mirt je mlad podjetnik, je prej delal na večjih drugih projektih in pred kratkim se je pa pač zelo navdušil nad navidezno resničnostjo in je ustanovil podjetje VR.do, v katerem dejansko se ukvarja oziroma proizvaja dva produkta. Prvi je pač fizičen, so ta očala, VR Box, ki so narejena na podlagi Google Cardboarda. Drugi produkt je pa dejansko namenjen je pa software, program namenjen ustvarjalcem vsebin iz navidezne resničnosti, je pa VR 360 se imenuje. Nisem vedel sploh za to. No, v bistvu to je ta glavni produkt, oziroma s prvim financira tega drugega in VR 360 in so pred kratkim prijeli investicijo nekaj čez $100,000 nekega pospeševalnika iz Seattla in so se zato, ker preden, ko smo se midva odločila, da bova z njim posnela intervju, še ni prišlo do te novice. In takrat je bil trenutno v Chicagu, ker je bil na neki poletni šoli oziroma spomladanski šoli, whatever, in se je vrnil. In ko se je vrnil, sem jaz hotel z njim intervju posneti in takrat sem imel neke druge tehnične težave, ki jih ti verjetno ne bi imel. In v tem času, ko smo potem rekli, zdaj pa res treba posneti intervju z Jernejem, jaz preberem v bistvu, da so dobili oni investicijo in so se iz danes na jutri preselili v Seattle za 4 mesece. Zato v bistvu je on zanimivo v Seattlu, trenutno. In jaz sem dejansko, zakaj pa meni zanimiva ta navidezna resničnost, ker sem se pa malo z njo srečal tudi na fakulteti za elektrotehniko, smo imeli en predmet, imel ga pa profesor Mihelj. In tam noter smo mogli eno knjigo naštudirati, ki je pač ta profesor napisal. Ful dobra knjiga, meni je bila všeč. Noter je pa tudi pisala definicija, kaj to je v bistvu navidezna resničnost. Po definiciji navidezno resničnost definiramo kot medij, sestavljen iz interaktivne računalniške simulacije, ki zaznava uporabnikov položaj in delovanje ter nadomesti ali obogati povratno senzorno informacijo enemu ali več čutom, s čimer dobimo občutek navidezne prisotnosti v simulaciji oziroma v navideznem okolju. To je v bistvu definicija iz knjige Haptični roboti od Matjaža Mihla. In kako je Jernej Mirt odreagiral na tvojo definicijo? Da se mu zdi to zelo suhoparna definicija navidezne resničnosti, oziroma jaz sem ga vprašal, kako on razume navidezno resničnost in on je čisto drugače. Jaz si virtualni svet predstavljam tak, vedno tam to analogijo z videom ali pa slikami. Če si prej si gledal video ali pa slike, je bilo tako, če si gledal iz svoje dnevne sobe ven v svet skozi okno. In če pa potem vzameš virtualni svet, ta omogoči, da stopiš skozi vrata v ta svet in da si dejansko prisoten v njem. Se pravi, da je bolj senzorična, v kakšnem smislu, da je pač bolj 3D. Ja, jaz bi bolj rekel, da če gledaš ti sliko, si na neki drugi distanci opazuješ tisto dogajanje, vsebino, karkoli. Z virtualno resničnostjo pa vstopiš, postaneš del vsebine. Mislim, da je kaj preveč oziral na virtualno resničnost, zato ker nisem prvič probal. In jaz sem dejansko probal kar na cardboardu prek mobilnega telefona, zato ker je en kolega pač to imel. In
sploh niti mogel verjeti, da je to možno narediti s telefonom, z ničimer, kamor imaš ti v žepu, ne? In da si se dejansko počutil, kot da si bil v nekem drugem svetu. Tle moramo mogoče malo razložiti o tem, kaj je sploh Google Cardboard. Ne? Ti si prevedel, kaj je to? Ja, slišal sem za Google Cardboard kako leto nazaj prvič. In ko sem slišal za to, mi je bilo tako, wow, ful zanimivo. Ne? Gre za to, da telefoni so danes tako napredni, sploh te malenkost boljši, ki imajo še te senzorje gibanja noter pa tako močen procesor imajo noter, da so pač zmožni procesirati virtualni svet. Ne? Edino, kar moraš narediti pri telefonu je, da ločiš zaslon na dve polovici, ki ju ločeno gledaš z enim očesom ena polovica, z drugim očesom drugo polovico in lahko ti vidiš dejansko nek virtualni, navidezni svet, samo tako, da si pač telefon dal v eno napravo. Reče si pa Cardboard zato, ker je narejena iz kartona. Ne? In Google Cardboard je na nek način naredil ta korak naprej. Je rekel, evo, vse telefoni so že zmožni to narediti, zakaj ne delamo v tej smeri? Ne? In je postavila ena platforma, na podlagi katere se pa ena mala VR revolucija začela odvijati. Recimo prva verzija Google Cardboarda je bila problematična zato, ker je bila smotana za sestaviti. Rabo si pol ure, da si stvari skozi spravo. Če nisi bil tehnični človek, tega praktično nisi mogel uporabljati. Ne? In mi smo takrat začeli pač dejansko smo rekli, ok, pa dajmo pre-assembled Cardboards narediti, ker bo to veliko lažje za uporabnika, nam pa to kot nek bootstrapping vir, zato da bomo software razvijali. Ne? Jaz recimo sem bil kar precej navdušen nad tem, da bomo sprobali. To jaz tudi ne. Ta očala se mi je zdelo tako, sej labi kadarkoli bi jih lahko naročil prek interneta, ampak pa tudi zadnje čase imam manj zmogljive telefone, tako da tudi tukaj sem imel malo težav, sem mogel najti nekoga druga, da mi je posodil telefon, da sem sploh lahko to delal. Ja, res. Ja. Ampak želel sem videti to, no? Želel sem videti ta koncept te virtualne resničnosti, ker nekoč bom definitivno imel v lasti eno navidezno resničnost, ker sanjarim o tem že od otroštva. To si rekel, že zadnjič. Tako da to mi je bilo kar kul in sem komi čakal, da bom sprobal. Kaj si pa prvo stvar pogledal z VR boxom? Ja, ta Googlov intro s tem Foxom, ta lisica pa to sem prvo, logično. Potem sem šel pa na Google Earth, se premikati po zemlji, pa en roller coaster sem odvozil, en vlakec smrti. In že to je bilo ful. Jaz sem bil presenečen na tem, koliko fejst sem se počutil, da sem tam. Kljub temu, da je bila slaba grafika, naprava, je bila ena kartonasta napravca z telefonom noter. Ne. Pričakovanja sem imel ful nizka. Ne. Jaz sem mislil, da bo bilo to tako, fora, vidim 3D. Ne. Ker recimo igre lahko v 3D igraš že leta in leta. Ne. V vseh sodobnih igrah skoraj si lahko vklopiš 3D anaglif, ne. In daš gor tista pisana očala in lahko vidiš v 3D-ju igro. Ne. Tudi Minecraft ima to recimo. Ampak ni immersive. Ne. Vse si ti tam sediš pred enim zaslonom in v zaslonu noter je 3D slika. Ne. Recimo teta je ko so te 3D televizije šele prihajale ven, jo je ful zgodjo je že kupila. Moram reči, da nisem bil impresioniran. Vse je bila 3D slika, ne, in vse, ampak ni bilo mi toliko zanimivo. Isto kino. Ja, glih to sem hodil reči. Je tebi bilo kul v kinu? Pa eni filmi drugi ne, sam pa na koncu sem šel par 3D filmov pogledati, ne, ker dosti sploh, ko so zanje živela v Ljubljani nasproti Koloseja, kar redno, ampak pač redno sva hodila v kino, tako vsaj enkrat na teden. Pa tudi dostikrat v 3D, ampak pol na koncu sva nehala hoditi v 3D kino, ne, ker ni bilo, pač, čala so bila tečna, pa ni bilo to, ne. Ja, ni isto. Dober 3D film je recimo Avatar, ne? Ja. Slab 3D film zame je bil pa recimo Pijevo življenje. In vse je bilo, takrat, ko tisti tiger skoči na tistem čovnu proti tebi, pa ene par teh momentov je, ne? Ker zdaj vidiš tudi v navadnih filmih, prav prepoznaš trenutke, ki so bili tako posneti, samo zato, da bojo v 3D filmu izpadli 3D. Ne? Ampak je bilo odveč. Ne? Bi bil lepši ta film v 2D. Ne? Ampak z VR očali, pa čeprav samo temi kartonastimi, ne? Ker so samo nek koncept VR-a, ne? Začetek VR-a, je bil pa to en skok v drug svet. Kak je bilo pa tebi, recimo? Jaz sem imel pa ful višja pričakovanja kot ti.
ful visoka in dejansko prva izkušnja sem bil celo malenkost razočaran. Aha. Prvi razlog je ta, ker ti si to prvič, da si probal kako tako stvar. Ker jaz sem že probal Oculus Rift. Okay, zaradi tega. Normalno, ja. Že kak let, 2 nazaj. Ne? In še zaradi ene druge stvari, ko jo bom pa pol kasneje skozi intervju, ker se še o njej pogovarjava z Jernejem, ti bom tudi povedal, zakaj. Ne? Prej pa sem, da se še to navežem, ko smo se tukaj v filmih pogovarjala. Ja. Ne? Se spomniš ti filma Demolition Man? Ja. V tem filmu igra Sandra Bullock, Wesley Snipes pa Sylvester Stallone. Ja. Sandra Bullock pa Sylvester Stallone seksata preko čal, VR čal. In je bilo kao tabu, kam gre zdaj ta svet. Ja. Zdaj bomo sami še tako seksali. Ta film je pa drugače iz leta 93. Ne? In mislim, da se oni so bili pa v letu 2025, se zdi. Takrat, tako da zaenkrat še ne čutim te bojazni. Ne? Takrat leta 93, za ta film sem imel neko vizijo, da bo zdaj, leta 2016 oziroma čez 10 let, 9, da bo čist drugače, da bo ta virtualna resničnost ful spremenila svet. Ne? In mene pa pol ful zanima, kakšno vizijo ima pa pač njihovo podjetje, kaj bi pa oni radi dosegali in zakaj. Ne? Mene VR vedno privlača iz tega vidika, da ti lahko omogoči to simulacijo, veš, vsaj približek izkušnje, koliko bi pa bilo, če bi šel tja, koliko bi pa bilo, če bi hodil po Luni, koliko bi bilo, če bi, ne vem, šel potapljati na 10.000 metrov. Naša vizija potem je to, da mi dejansko hočemo pomagati vsem, da bojo lahko šli tudi tja, kamor si nikoli niso predstavljali, da bojo lahko šli. In mi hočemo to vizijo potem uresničiti na način, da bomo razvijali taka orodja, ki bojo tukaj enostavna za uporabo, da bojo lahko tisti, ki producirajo te virtualne izkušnje, v zelo enostavnih korakih lahko te izkušnje ustvarili, pa jo potem tudi delili z drugimi. Ja, v bistvu problem je pol, ko priješ ven z nekimi očali, nekim hardverom, ampak nimaš pa vsebine. Kar se mi zdi, da je tisto, kar smo mi začutila tudi pri VR boxu, ko smo probavala. Greš na Google Play, nimaš glih nebroj opcij. Ampak to se čist strinjam. Se pravi, zdaj je poplava hardvera in nimaš kaj z njim delati. Ampak VR box, mi dva smo začutila ta problem ne zaradi VR boxa samega, ker tukaj moramo poudariti, da oni niso ustvarjalci vsebine, oni pač so ta očala delajo, hkrati pa hoče pa ta problem na drug način rešiti, glih s tem VR 360, kjer bi radi spodbudili oziroma pospešili razvoj vsebin. S tem se oni ukvarjajo. Ker zdaj trenutno je Jernej razlagal, da je zelo težko ustvarjati vsebine za virtualno resničnost in on pa hoče v bistvu ta problem rešiti s svojim startupom. Virtualna resničnost kot tehnologija bo šla čez ene par faz. In recimo prva faza je bila recimo tista inovacijska faza, ko je Oculus začel, pa ko so ljudje začeli s tem igrati in so se nekih hobijist in naročali. In potem se recimo naslednji major shift, ki je bilo takrat, ko je Facebook in 3 milijarde kupov. Zato, ker kar naenkrat so se vsi začeli sprašovati, če so oni 2 milijarde zapravili za to, potem nekaj že mora tle biti. In tudi tisti sajt, veš, to je vse, recimo, ker vsi so nekaj dela na tem področju že prej, recimo Microsoft je imel projekte, ki so že bili prej v R&D, ne vem koliko let prej, in so potem to ven potegnali, pa iz tega HoloLens naredili. Tudi Google je recimo zelo pametno vstopil z cardboardom. Če se industrija dejansko zraste, je lahko game changer, ampak po drugi strani je lahko tudi še flopnek. Ampak noben ne more tega vedeti, zato so vsi prisiljeni bili vložiti v to. In kar se je potem zgodilo, je bilo to, da se je veliko enega hardvera pojavil, zato ker hardver je neka osnova, brez katere ne moreš delati. In potem je prišel ven te 3 major playerji, ko so Oculus, HTC Vive, pa od PlayStation VR. In v letu 2016 bo vsi postali available to the public, in se potem recimo bo končala ta stopnja, ko prihaja hardware ven. In zdaj naslednji stopnji pridejo potem dejansko, da se mora content ustvariti. Da boš ti dejansko ta hardware kupil, pa imel z njim kaj delati, rabiš pa razna orodja. In recimo mi prijemo v to fazo, ko mora priti orodje na trg, v tej zadnji fazi je potem dejansko mass consumer adoption, zato ker imaš hardware
pa ker imaš kontent, ki ga boš uporabljal na tem hardwarju. V tretji fazi boš imel content, ne? Ampak ves čas razmišljamo o igrah, ne? Ampak ful drugih opcij je še za VR, ne? Ljudje se sploh ne zavedajo, kaj vse lahko VR prinese ljudem, ne? In tukaj se mi zdi, da je to ena od takih stvari, tako kot recimo, ko so prišli prvi pametni telefoni ven, ne? Noben ni vedel, kaj vse bojo pametni telefoni bili, ne? To se mi zdi vedno zanimivo pri vseh novih tehnologijah, ki prihajajo. Ali so tehnologije, ali so pač neke inovacije na drugih področjih, da velikrat ne moreš predvideti tistega, kar bo prišlo, ne? To je bilo dokazano skozi študije, da nekaj, kar ti doživiš, ti veliko bolj zapomniš, kot pa nekaj, kar ti nekdo razlaga, ali pa nekaj, kar vidiš nek napisan, ne? Točno to, ne. Velikrat imajo profesori, učitelji problem s tem, kako vizualno narediti stvar, ne. Mi si predstavljali, da imaš ti mulce, ki dejansko vidijo, kako je bilo, ko so sužnji gradili tiste ogromne piramide. To se mi zdi, da so take zadeve, ki dobro se prepustijo nečemu tako vizualnemu, kot je virtualna resničnost. To pa tudi recimo Microsoft igra na to noto, ne, s HoloLensom, mislim, da je predstavitveni video, kako dejansko vidiš noter v turbino, ne, se pravi za učenje strojništva, oziroma za mehanike, ne. Dejansko vsak vijak posebej, vsak zobnik na ta način lahko v bistvu raztegneš, noter stopiš, pa da razumeš, ne, kako stvari delujejo. Ena od stvari, ki se že uporablja v VR-u, je terapija, ne. Virtualna resničnost se uporablja za terapijo. Česa? Predvsem za zdravljenje fobij pa travm. Izreden success rate, zelo uspešne terapije so. Najbolj uspešno se pa to uporablja za posttraumatski stresni sindrom. Recimo ameriške vojake, ki so prišli iz Iraka domov, ful zdravijo z virtualno resničnostjo, jih postavljajo v te situacije, v katerih so pač doživljali te travme, ki jim povzročajo PTSD, in da ima tako do 90% uspešnosti terapija. Pač recimo za posttraumatski stresni sindrom so pred navidezno resničnostjo isto delali z odigranimi prizori, ne? Gre za to, da prej so pač postavili vojaka ali pa kogarkoli druge, ki ima pač neko fobijo, recimo, ali pa nekaj, so postavili v odigran prizor, zdaj ga pa postavijo v navidezen resničen prizor, ne? In ima ta navidezen resničen prizor precej večji efekt, zato ker je možgani težje zanikajo, ne? In zdaj predstavljaj si, da bo recimo tvoji otroci, ko bojo pač v šoli, da ne bojo več gledali tiste lutke pa telo od zunaj, ne? Ampak da bo dejansko lahko šli v celice, pa si pogledali, koliko mitohondriji delujejo, koliko DNK splita in tako naprej, ne. Recimo una risanka, ne. Ja, vzel si mi z jezika, ne. Ja, tista risanka je bila recimo zelo poučna. Francoska, ne, bila tista. Kako se pa imenovala? Telo? Le body. Le body. Ne vem, kako je bila. Ja, v glavnem, to je bila taka risanka, ki je bila zelo... Ta je bila huda, ja. Ja. No, nekaj takega, ne, v VR-u bi bilo zelo zanimivo, zelo poučno, ne. Ampak okej, to je zdaj pač za otroke, da si pač lahko predstavljajo lažje, ampak imaš aplikativno rabo za kirurge, ne? Ja, recimo. Imaš recimo te nanorobotke, ki zdaj delajo neke posege noter po telesu, ne? Da bi lahko on videl to, ne? Tukaj vidim, no, ene take aplikativne rabe za navidezno resničnost. Jaz dosti berem ta TechCrunch, ne, spletna revija o tehnologiji in startupih. In sem tam zasledil, je bil en članek na temo virtualne resničnosti, kjer TechCrunch povzema, ne, pač 3 glavne trge, kjer naj bi se razvijal, ne. In na prvem mestu so seveda videoigrice, na drugem mestu je ameriški fuzbal in z njim povezane v bistvu vsebine. Na tretjem mestu, ne, kar me pa zelo presenetilo in po drugi strani razveselilo, ne, bi rekel, je pa v bistvu porno industrija, ne. Okej. In dejansko tukaj je bil članek na temo Pornhuba, verjetno poznaš, ne? Sem že slišal, ja. Sem že slišal! Tako da poslušalci verjetno, tudi če ne, pa jo boste kmalu spoznali, ker bom dal link za nje. Nisem si mislil, da bomo kdaj v Synapsi imela link do Pornhuba v show notes. Ne, ampak to je vse za v bistvu za tehnologijo, ne.
Pa to je za izobraževanje. Za izobraževanje, ne? Včeraj ali danes sem razmišljal o tem, ne? Kakšne vrste je naj ta podcast, ne? A je izobraževalen ali je zabaven, ne? Pa bi raj se kategoriziral, da so bolj izobraževalna kot zabavna, ne? Ja, trudiva se. Trudiva se biti. Žal smo pa zabavna. No, tako da, in to me je zelo presenetilo, ne? In seveda, ne, me je pa zanimalo, a je tudi mogoče Jerneja razveselil, ne, da gre VR v porno. Smo imeli tudi dejansko par ljudi, ki so iz porno industrije nas je zaradi tega tudi potem kontaktirali, ne. Ker eno je posnet stvar, ne, eno je pa narediti virtualno izkušnjo iz tega, ne. In se če tako gledaš, ne, je to nek naravni korak naprej od videa, ne. Saj prej si imel slike, ne, ampak video je bil veliko bolj zaživet, ne. Zdaj 360 video oziroma virtualna resničnost je pa tako, da je bil tam. Pa še to moraš vedeti, ne, da vsi, ki so v porno industriji, imajo zdaj ful velik problem, ker je zelo težko monetizirati vsebine, ne. Ker je toliko enih brezplačnih strani na svetu, pa toliko, pač praktično ne rabiš plačevati več, ne. In nek nov medij, kot je pa virtualna resničnost, je pa dosti kompleksna, ne, da jo lahko oni začnejo spet monetizirati, ne. No, pa me pa zanima, si že pogledal kak pornič z vašimi očali? Ja, itak, vse to smo imeli, to je bilo dejansko enotedenski projekt v firmi, zato ker smo mogli iskati partnerje, pa malo gledati, kako se kaj s tem ukvarja. Dejansko smo mogli reči parim uslužbencem, zdaj ti boš pa ta teden imel nalogo, da si poiščeš, da boš porniče gledal. A misliš, da so dejansko prišli k njim, ali so oni sedeli en mesec v pisarni pa rekli, kako bi lahko mi prišlo od tega Pornhuba, in so pa pošiljali mail na eno, drugo, tretje in pa so končno dobili nek test. Pol nisi sam slišal, ne, za Pornhub, ne? Ne. Ker jaz sem tudi probal, ne, ker me je to najbolj zanimalo, ne, pa sem šel na Pornhub, sploh potem, da sem pa v bistvu tale članek prebral, ne, na TechCrunchu, ampak sem bil razočaran, ne. To si z VR-boxom gledal te porniče? Itak, ne, se druga nisem imel, ne. Ne, to sem hotel prej na začetku, ne, povedati, ko sem te spraševal, kaj si ti najprej gledal, Ja, ne. se to, zdaj razumem, zakaj si me to sprašal, ker jaz nisem šel na Pornhub, pa si mi takrat že povedal za to novico. Ja, jaz sem to novico prebral, pa sem Komi si čakal? Komi sem čakal, da to sprobam, ne. Sicer prva stvar ni bila to, ne. Seveda, ki je bila Anja še Tako kot poleg. ti. Ne, pa se ne vidi, ne. Se ne vidi, če gledaš, ne. Res je. Pa sem imel pa res ful željo, da to sprobam in pa sem bil zelo razočaran, ne. Ja, lej, tako je življenje, ne. Včasih te porniči razočarajo. Na Pornhubu je, kar tam viš, je precej tak, tisti minimalno stanje virtualne resničnosti, ne. Ti lahko produkt svoj premakneš iz navadnih videov na 360 VR videe, ne, ampak če v zadnjih ni dosti kontenta pripravljenega, ne, ti nič ne bo pomaga. Zanima me Magic Leap, če si že slišal za ta startup. Poznam, ja. Kakšno je tvoje mnenje o njem? Ker drugače zelo skrivnostni so vsi okrog njih. Kaj je ta Magic Leap? Magic Leap, to je pa v bistvu startup, ki se zadnje čase en ful veliki pomp dela okoli njega. Ful so skrivnostni, nič se ne ve, vsi pa ful o njem govorijo. A je to je to, ko si mi tiste video poslal? Tistega kita, ne? Aha, ja. Sred ene športne dvorane, ker naenkrat se kit pojavil. To si morate pogledati. V show notesih je video, to si nujno pogledajte. Ja, ta kit skoči ven iz tal, ne? Iz parketa. Po mojem ne bo prva verzija, ko jo bo oni dali ven, ne bo to tak fajn, kot si mi predstavljamo, ne. Tudi HoloLens, ko je imel tisti demo video, ne, če ga pogledaš, kje je, ne. Realna izkušnja uporabe HoloLensa ni taka, ne. Je precej bolj oskubljena, če lahko temu tako rečemo, ne. Pravi, je bolj omejena, ker ti oni pokažejo, ne. Se pravi, vsi ti videoposnetki od Magic Leapa, ko so, ne, so pač mal overhypeni, ne. To moraš vzeti v zakup, ne, ker oni ti bodo probali pokazati stanje, ko bo product finish, ne ko bo, ne trenutno stanje, kjer je zdaj, ne. In jaz sem pri Magic Leapu malo skeptičen, kaj dejansko imajo, kako bo to delovalo, ampak nekaj že mora biti, če ne bi dobili pač tisto milijardo pa pol od Alibaba pa Google, ne. Alibaba pa Google skupaj so dali več kot milijardo. Zato je pa še tukaj večji pomp rato, ne, oziroma kaj zdaj te sploh imajo, ne, zakaj se tukaj denarja noter meče v njih, ne.
Oni imajo v bistvu ta neka full huda stekla so zdaj razvili, Ja. kjer ti predvajajo pač sliko, ne, in to augmentirano resničnost. Aha, pa ti- AR, ne, s tem reče. Ja, AR, ja. Ja, to je v bistvu to, se pravi, VR, navidezna resničnost je, da imaš ti en čist popolnoma umeten virtualen svet, v katerega se ti zaradi neke naprave vnešen noter, vidiš pač nek nov svet. AR, augmentirana resničnost je pa, da ti v dejanskem našem svetu vidiš neke stvari, ki dejansko niso tam. Se pravi, recimo, da bi v zraku desno od sebe gor se ti ena ura prikazovala. To je, ne, AR, ne. dejansko pa kak najbolj augmentirano resničnost zdaj pač razložiti je pa Pokemon Go. Za tiste, ki ne vejo, kaj je Pokemon Go, ker ziher je tudi kakšen tak med poslušalci. Pokemon Go je pač igra, ki je ena vrsta augmentirane resničnosti, kjer ti skozi napravo, skozi telefon, pač skozi kamero, ti prikazuje, pač, ok, tam je cesta, ne, ampak skozi telefon, namesto da vidiš samo cesto, vidiš tam na cesti nekega Pokemona, ki ga lahko loviš. Je res? Tako, ja. Ja. No in pol ti lahko nabiraš te Pokemone in kaj, eni se samo po noč pojavljajo, pa take fore, mislim. Ja, so. pomaš pa razne te džime, kjer dejansko se dobiš, ne, to so točke, kjer se pol folk zbira in tam se bojuje. Ne. Meni se zdi ful posrečen ta koncept, da moraš dejansko iti izven hiše, ne, in se dejansko malo gibati, to mi je ful noro, ne. In Pokemon Go je tudi tipična aplikacija za razširjanje resničnosti, s tem, da je bolj na low levelu narejena, ne. In zakaj je bilo meni to ful všeč, je zato, ker zdaj kar naenkrat vsi govorijo o tem in so naredili en kup izobraževanja ljudi, ki bi drugače mogli startupi to narediti, veš. Zdaj recimo se vsi pogovarjajo o tem Pokemon Go-ju in potem kak je to AR aplikacija in potem začnejo se pogovarjati, kaj je zdaj to AR in potem se pogovarjajo o tem, kaj je to VR, ne. In pa, ko se greš ti z nekom pogovarjati, je veliko lažje začeti pogovor. Ja, to je pa super, ne? Se pravi, da so vam naredili vsem tem startupom uslugo, ne? Ja, Ker ponovadi je tako, da pri novi tehnologiji moraš izobraževati potencialne uporabnike, ne? Tako smo se naučili vsi. Koliko smo se naučili srednješolske fizike. Tukaj pa jaz, kot si rekel, so vam oni naredili to uslugo. Ok, imaš VR, imaš AR, ne? Imaš različne vrste uporabe, ki že danes obstajajo, ne? Mene pa zanima, recimo, kaj ti ne misliš, da je prihodnost VR-a? To je res ful težko vprašanje, ker A pa kaj ti vidiš eno od aplikativnih uporab, ki mogoče še danes se ne ve, da bo bila, pa se ti zdi, aha, to bi pa znalo biti kul. ker nisem tukaj o tem razmišljal, ne. Ja. Tako da zdaj bom bolj ugibal, ne. Jaz recimo sem že od malega ful fasciniran bil z navidezno resničnostjo. Kak je bilo s tabo? Je tebe to se kaj dotikalo v preteklosti, si kaj razmišljal o tem, ali je to ena taka stvar, ki pač ok, bo ko bo, mi je pa vseeno. Načeloma je tako bila bolj na obrobju, ne. Aha. Nisem se nikoli kaj pretirano za to zanimal. Večkrat sem se s tem srečal, ne vem, ko so prišle kakšne te nove igre ven, kako se že, Second Life, pa tako, ne, sem slišal za to, ampak nikoli nisem neke ful pozornosti temu devu, še največ v bistvu, ko so 3D filmi prišli, ne, da sem šel v 3D kino. Tako me je najbolj. Ker ti si v prejšnji oddaji rekel, da si velik fan znanstvene fantastike, ne? Ja. To je ena od zelo popularnih tem v znanstveni fantastiki. Se nisi nikoli s tem srečeval v zgodbah? Oziroma, dobro, zdaj sem se spomnil, ne, kaj me je zelo v bistvu zanimalo, ne, hologram, ne. V tisti knjigi Vesolje v orehovi lupini Aha. od Hawkinga, ne. Tam on v bistvu razlaga, kak naj bi v bistvu hologram si naredil nek, ne. To me je zanimalo, ne. Sem tudi rekel, ajde bi jaz probal to narediti, ne. Zdaj se me je recimo veliko bolj začel to dotikati, ne. VR box in tako naprej, ko vidim, ne, ta tehnologija, kako napreduje, ampak Recimo Star Trek, to si kdaj gledal? ne, nisem jih to A gledal. nisi gledal? No, saj jaz Tam je tudi- bilo, ja. Jaz nisem bil full fan tega, kot so eni, ampak sem pa gledal Next Generation, tam se je prvič pojavil holodeck, ne. Ki je bila soba, v katero si noter stopil in se je noter v tej sobi prikazal, kar si pač rabil in si lahko različne scenarije odigraval. Ali je bila to igra, ali je bilo to
neko zgodovinsko obdobje. Na ful različnih načinov so uporabili ta holodeck. In to me je, vem, da takrat tako fasciniralo, da bi nekaj takega obstajalo. In vedno, ko sem bil mulj, sem sanjaril o tem, kako bo nekoč to bilo. In sem upal, da bo navidezna resničnost bila še za časa mojega življenja. In sem vedno rekel, da tudi če bom bil 80 let star, ko bo to prišlo ven, bom še vedno hotel to doživeti. Ne bom bil, tako sem govoril, ne bom bil en od unih starih, ki noče probati teh novih tehnologij pa tako. In me ful, na en način me preseneča, na drug pa ne, ker je logično, to, da je tako hitro to prišlo. Ja, se vedno hitreje, ne? Ja, the future is now, tleje, ne. Navidezna resničnost, ki sem jaz, ne vem, manj kot 20 let nazaj, sem mislil, da je to več kot 50 let v prihodnosti. Ne? No in kam ti misliš, da gre ta virtualna resničnost? Ja, v katero smer? Jaz veliko razmišljam o tem, tukaj lahko malo napeljem na to temo, ki jo imam mogoče kdaj drugič odprla, na človeško augmentacijo. In ena druga tematika, ki je meni tudi vedno bila ful fascinantna, in to je vesolje. Po relativnostni fiziki, pa po vsem, kar danes vemo o tem, kako je naš svet zgrajen, je zelo velika verjetnost, da ne bomo nikoli mogli na tak način potovati po vesolju, kot v znanstveni fantastiki prikazuje potovanje po vesolju. Z nekimi vesoljskimi ladjami, ki bojo šle lahko faster than light, nek warp speed, in boš naredil črvino, skozi katero boš lahko prišel skozi z vso materijo, nespremenjeno na drugi strani ven, in boš živel dalje normalno nekje na drugem koncu vesolja. Vse kaže, da je to nemogoče. Ljudje pa rečejo, ja, nikoli ne veš, so tudi rekli, da je Zemlja ploščata in tako naprej. Te argumente poznam, sam glede na to, na kakšen način je konstruirano vesolje, je to velika verjetnost, da sicer črvine vemo, da lahko, teoretično vemo, da lahko obstaja, ampak črvina po vsej verjetnosti ni zmožna prenašati materije, brez da jo spremeni. Pač lahko energijo prenaša čez. Ampak mi nimamo nobenega znanja, kako prenesti iz ene lokacije na drugo lokacijo ala teleporter neki skozi energijo, da bo na drugi strani ohranilo isto, se pravi, kemično in električno stanje telesa. Prav, ti lahko skopiraš molekule tineta iz točke A na točko B, ga na novo zgradiš, ampak vse te sinaptične povezave, kako boš to skopiral? Ja, to je problem. Pa ne bo tina, Ja, exactly. Kaj hočeš pa povedati? Hočem reči, da če ne bomo mogli potovati po vesolju na tak način, bomo potovali virtualno. In ne v smislu, in tukaj mislim, da to je ena prihodnost, ne v širšem smislu razmišlja, ne v smislu virtualne resničnosti, kot si danes predstavljamo, ampak v tem, da virtualna resničnost je samo en korak proti temu, da bomo preselili svoje ume v tehnologijo. Slej ko prej bomo iskali rešitev naše smrtnosti v tem smislu, da bomo sebe spremenili v nek software. Nekaj, kar bo bilo ne biološkega, in takoj, ko nismo biološki, takoj, ko smo nekaj digitalnega, potem čas ne bo več ovira. Ker glavna ovira nas pri potovanju skozi vesolje je čas. Teoretično bomo naredili neko tehnologijo, da bomo potovali s polovico svetlobne hitrosti. Ampak s polovico svetlobne hitrosti potuješ do Alfa Centauri 10 let ali nekaj takega, nekaj 5 svetlobnih let oddaljena. 4 svetlobna leta. No, ok, se pravi 8 let bi potoval s polovico svetlobne hitrosti, kar je teoretično možno narediti tako plovilo. Za oni, ko ne veste, to je prvo sonče. Nima Zemlji podobnih planetov, Alfa Centauri recimo. Nima? Ne, mislim, da nima. Sicer pa, če pomisliš, ko smo nekaj digitalni, sploh ni pomembno, da imaš te pravo temperaturo, da imaš kisik in tako naprej. Ja. To itak se odpade. Ampak v glavnem, ko enkrat nimaš te ovire časa, lahko potuješ po celem vesolju. To je ful dobro razmišljanje. In se pravi, ti praviš, da ko se bomo sposobni zdigitalizirati naše ume, ker drugo itak ne rabiš. To je ful kontroverzen pogovor, ker ljudje se ful upirajo te ideje. Ja, ful, To ni vprašanje naših generacij. In mes bo bilo ful enih faz, ko bomo mi počas postajali bližje. Čeprav, jaz bi rekel, da bo to tako, ko si ti rekel, Mislil si, da je vsaj 50 let naprej, virtualna resničnost. Bi rekel, da je to tudi
da bomo mi digitalni postali, je veliko bliže, kot pa si mislimo mi zdaj. Ja, sam dvomim pa, da bomo mi dva to doživela. To težko? Ker ti moraš res možgane v nulo poznati, preden ti lahko nekaj tako kompleksnega in tako nelogično sestavljenega, kot so možgani. Ker to je naključno kodiranje celic in sinaptičnih povezav milijarde let. Ne? Ampak jaz mislim še vsem, da je to veliko bliže, kot pa si lahko sploh mi zdaj predstavljamo. Ja. Te lepote matematike, ne, in Moorovega zakona, ki sem ga že omenil. Moorov zakon ima svoje luknje. Ne. Razvoj tehnologije ni tako hiter, kot je bil. Glede računalniške, procesorske moči nimamo več. Procesorske ne, zato imaš pa pol 4 jedrna, 8 jedrna in tako naprej. Ne? Na ta način vse gre naprej. Ne? Ja, to so zanimive ideje. Ne? Zakaj o tem razmišljam v kontekstu VR-a? Ne? Ker se mi zdi, da je VR s tem, kar mogoče težko se je pogovarjati o navidezni resničnosti, brez da zares izkusiš to pravo. Ne? Jaz bi želel izkusiti, kje smo danes z navidezno resničnostjo. Recimo, ful toplo priporočam podcast Cortex, ki je na nek način inspiracija za Synapso bil, kjer sta v epizodi 32 se CGP Grey pa Mike Hurley pogovarjala prav o tem, o virtualni resničnosti. Do tam še nisem prišel. Ja, zelo priporočam epizodo in so jima omogočili pogled v Oculus Rift, ta najnovejši model, skupaj z temi kontrolerji za roke. Dropping Acid je naslov epizode, zdaj ker sta primerjala virtualno resničnost in izkušnjo virtualne resničnosti s tem, kak bi bilo, če bi požrla vsak en LSD. To je bilo tako blizu ene čist drugačne izkušnje in da so možgani kar začeli verjeti v resničnost tistega, kjer sta bila. In zaradi tega sem razmišljal o VR-u v povezavi z vesoljem, ne? Ker to je prihodnost in to je prihodnost, ki se jo bojo vsi na njo navadili, ne? VR. Če imaš zaenkrat še dva tabora, ne? Ljudi, ki so tehnofobi in ljudi, ki so tehnoljubi, boš z virtualnimi svetovi, ki bojo omogočali neke čist nove izkušnje in ki bojo omogočali nove načine učenja, nove načine vsega, boš ljudem približal ta digitalni svet. Razumeš, ta svet, ki se mu na en način opira. Ne pravim, da bo navidezni svet nadomestil realnega, ne? Ampak z navideznimi svetovi bomo spoznali, kako lahko navidezni svetovi naš že obstoječ svet nadgradijo z nekimi drugimi izkušnjami. Ne? Ja, očitno bo boljš, ne? Zdaj, če je nekaj ful slabo, se ne bo več razvijal, če pa je nekaj dober, oziroma če te posebno nekaj všeč, ne? Tisto, kar ti všeč, želiš početi večkrat, ne? In zakaj bi pol nehal, ne? Ja. Ker to je pri vsaki stvari je tako, ne? Ko se pol folk boji, ja, zdaj bo pa sam še to. Ja, očitno ni tako slabo ta nova zadeva, ne? Ful folka, ne? Tudi moja sestra, ne? Je zelo proti temu, oziroma se tega boji, ne? Jaz pa ne, oziroma me pa to fascinira in me zanima, kako bo takrat, ko bo to možno, ne? Synapse je podcast, ki izhaja prvega v mesecu. Naročite se nam preko mailing liste na spletni strani www.synapsa.io ali preko RSS feeda ali pa nas poiščite na iTunes. Avtor intro glasbe je Katapulto, avtor zaključne špice pa Chennard Walker. Z vami sta bila Roksanda in Martin Blazinšek. Omenil si naravna števila, veš, kako se pa reče tistim pač množici števil, kjer so naravna števila plus pač negativna os. Realna? Ne, to so tudi ulomki, ne? Cela števila. Cela števila. Hvala. To je bila Tinetova minutka matematike. Znam, če je imel nekaj o srednješolski fiziki, zdaj ima matematiko, super. Vsako epizodo se s Tinetom nekaj novega naučimo. Hvala. Gremo vsi skupaj, vsi poslušalci, gremo vsi skupaj v zboru v Tinetu zdaj le naenkrat reči hvala. 3, 4, zdaj.